Super, ne? Ja, prek, kaj pa na drugo rečem, čas. Ne, to so vse dale tega dela. Ja, ja, ja. Thank you.
otvorila tole našno, današnjo slavje, Žiga Fašik in Urban Zgonc, oba dva učenca glasbene šole Domžale. Žiga, kitara peti razred, nam je zaigral en Petrenko, dam pravilno valček. In je pod vodstvom se učitelja Mateja Baniča, ki je tukaj z nami. Sem prav prebrala? Urban Zgonc, dajte, jaz se upravičujem, tukaj sem pa res, veste, tako mečken, na harmoniki, tudi peti razred, isto z glasbene šole Domžale. Sploh ne znam dobro prebrati, ampak vem pa, da je Badalona. Ha, Monsignus Badalona, a sem prav povedala. In je pod vodstvom učitelja igra Tomaža Smoleta. Urbana, morate poznati, on nam je pred 3 leti že igral v Bernikovem domu na 10. obletnici. Za enkrat se zahvaljujemo, kasneje bota še skupaj eno čudovito pesem zaigrala. Zdaj pa pejte malo naprej v senčko, da ne bo takole, ker bomo mi še malo naprej tako. Tako da bo lepo. Besedo predajam gospe predsednici Majdi Knezda. Hvala. Vsaka gostinca. Dragi gosti, dragi člani našega društva, posebej pa skupina Vasin, ki je poskrbela... Moram bolj naglasiti, nima mikrofona. On, čakaj, da ga ne imamo. Ki je poskrbela, da imamo sploh današnji dogodek, vsem en prav lep pozdrav. Čeprav je naše društvo že 13 let aktivno v tem našem okolju, same skupine pa so aktivne že več kot 18 let, je pravzaprav žalostno, da nas po vsebini da po vsebini nismo ne vem kako prepoznavni še. Namen in tisto, kar delamo, je pravzaprav skrb za starejše ljudi, skrb za razvijanje sodelovanja med generacijami in razumevanjem. To je izziv za naše delo, izziv za delo naše skupine, ki poleg osnovnega programa skupine starih ljudi za samo pomoč se še ukvarja z kreativnostjo in ustvarjalnostjo s skupino Masim, je pa prav to. Ukvarjati se s tem, razvijati, prenašati na mlade rodove tisto, kar so nam pustili naši predniki. In mislim, da je v tem tudi ves čar vsega, kar počnejo. Res pa, da njihovo delo zahteva veliko požrtvovalnosti, veliko truda, veliko volje, ljubezni in vse to se odraža v njihovih izdelkih, ki jih boste tudi kasneje lahko videli. Prav tako so nas ta skupina spodbudila, da se društvo predstavi malo širše, da vam povemo nekaj o naših stalnih programih, nekaj tistih, ki se pojavljajo enkrat na leto. Je kar nekaj takih stvari, ki si jih boste lahko slišali kaj o njih ali pa zvedeli. Tokom te razstave, to je v naslednjih 10 dneh in tudi na te dogodke, ki se tudi na tamle na programu, vas prisrčno vabimo. Mogoče bo vsak najdel kaj zanimivega zase. Torej, odprimo to razstavo, poglejmo si, kaj so nam pripravili. Najprej pa še predajem besedo Mariji. In izrekam zahvalo skupini, ki se je res maksimalno potrudila. Hvala. Prijetne petje in užitke vam želim. Hvala. Najda lepo podjale, boš potem še poslušala naprej. Hvala. Naša skupina Masin. Jaz sem na njo izredno ponosna. Mogoče se sprašujete Masin, da je to nekaj italijanskega, ampak vam povem, da je to čisto nekaj preprostega. Enostavno je sestavljeno iz prvih črk imen in je sicer Marija, Anica, Sonja, Ivica, ki je žal na dopustu, Magda in Marija. To je vsa tonšt, ki bi lahko bila. Punce, jaz se vam tukaj na tem mestu zahvaljujem za vse tisto prenašanje moje sopnove in to naprej. In hvala za vse vaš trud, za konstruktivno povedano. Moram povedati, da se med sabo izredno razumemo in da ne ustvarjalna. Mi smo PR skupina društva. Velika PR skupina društva. Če se še ne ve, se bo malo zvedel, ali pa bo, ker ta dogodek zvede.
14-dnevni. Verjemite mi, bo zelo odmeven. Odmeven za društvo, upam in želim pa, da odmeven tudi za nas. Kajti naš cilj je skupine, da društvo prepoznajo, da pridobivamo in sodelujemo z mladimi člani, torej vrtcem, šolam, domovom in tako dalje, pridobiti certifikat kakovosti našega dela in priti v slovensko hišo v Bruselj z našimi izdelki in z našim društvom. To je cilj. Dovolite, da vam preberemo nekaj lepih misli. Pulover je iz zank. In če manjka ali se strga le ena zanka, ni več celega puloverja. Vsaka zanka je pomembna. Če sem le ena zanka v puloverju, ki povezuje tiste pred menoj in pa tistimi za menoj, sem v življenju z razlogom. Ni uspeh tisti, ki prinaša veselje, temveč veselje prinaša uspeh. Zapomni si, da je na koncu vse v redu, če ni v redu, pomeni, da še ni konec. Tisti, ki posadi drevo, ponavadi ne sadi v njeni senci. Če v življenju ne čuvaš tistega, kar imaš, ne boš nikoli dobil tistega, kar si želiš. Iz sedanjosti ne moremo bežati v preteklost, marveč vedno samo v prihodnost. Kar ti danes ne uspe, postoriš jutri, lep prijateljev ne pozabi, so pa pomembnejši od dela. Vsakemu dnevu posebej daj priložnost, da postane najlepši dan tvojega življenja. Jaz ne zvešam, nimam časa. Kaj je vse čas naredil iz nas? Srečujemo se, pa se ne srečamo. Videvamo se, pa se ne vidimo. Poslušamo se, pa se ne slišimo. Hodimo drug mimo drugega, pa se ne pozdravimo. Morda zato, ker nimamo časa. Le še bolezen in nesreča nas spravita skupaj. Nas, ki nikoli nimamo časa, pa ga res nimamo, ali ga nočemo imeti. Kakšne robote je ta čas prekleti naredil iz nas? In še eno misel Janeza Nadveška. Če bi vsakdo izmed nas skozi vse leto storil vsaj nekaj dobrega in plemenitega za bližnjega ali kogarkoli, ki je pomoči potreben, bi v nekaj letih na tej zemlji zavladal raj. In, ko je vse tako otroško enostavno, ne razumem, zakaj se tega tako branimo. Zdaj nadaljujemo z neko znano pesmijo. Jaz sem prosila Frantiča, nista jo vadila. Če bo drobna napakica, lejte, Orban in pa... Jaz sem ena nosnična. Samo v majčkem, lej, človek je starejši Žiga. Zdaj grejte nam tisto lepo. Kar začnite. Bomo ugotovili, da je. Oh,
dan zahvale. Eno majčkeno pozornost za vaju dva. Pa kasneje, koliko smo se zmenili, ne? Hvala lepa, resnično. Naj ne zveni to, da je v medgeneracijskem društvu Jesenski svet glavna in edina skupina na sceni. Mi smo samo ena izmed 26 skupin in smo enako vredne. Žal nekateri zaradi nemobilnosti in starosti ne morejo tako recimo upravljati tako poslanstvo kot me, ampak mi cenimo in mislimo, da so vse skupine tiste, ki držimo in delamo in to društvo resnično ohranijo pri življenju. Jaz bi en velik aplavz za čisto vse voditelje in vse člane in vse skupine prosila. Puncam bi rekla samo tako. Zlate medalje ne bote dobile. Ste pa napisane v zlatem okvirju takoj tukaj notri, ko bomo vstopili. In kasneje se to ogledali. Torej, da to je. Hvala. Z nami pa je tudi nam draga gospodična etnologinja Ana Beno. Ena redki, ki je v nas verjela, v nas videla potencial, tako, da nas je priporočila gospe Katarini Rus Krušelj v skrbnici telemenačnikove domačije ter direktorju Bernikovega doma gospodu Milanu Mariniču, da smo lahko začeli sodelovati pri njihovem programu v ustvarjalnih delavnicah z otroci iz vrtov in osnovnih šol iz Rožan in širše. S kom vse smo, bote na spletnih straneh videli, tukaj ne bom dolgo vezla, s tem smo se prislužili možnost in priložnost, da v tem dogovorjenem terminu predstavimo tako društvo kot skupino. Dobile smo pa tudi priložnost, da v lastni režiji priredimo razstavo izdelkov in seveda ob enem v tem predstavimo vse dejavnosti društva. Gospodična Ana, dajem vam besedo. Hvala. Vedno se velikokrat slišali, da pravimo, da je dediščina naše bogatstvo. Etnologi se velikokrat pohecamo, pa oziroma pošalimo, no, da je dediščina vse tisto bogatstvo, med katerega hodimo vsak dan, pa pravzaprav ga ne znamo ceniti, pa ne vemo, kaj to je. Velikokrat se tudi ne vprašamo, kaj je izvor tega, kako se vse skupaj začelo. Vsi verjetno vemo, da ljudska ustvarjalnost je vse na slovenskem zelo bogata. In jaz bi danes rada spregovorila predvsem o eni izmed teh ustvarjalnosti, ki bi se danes videli na razstavi, in to je sicer oblikovanje oziroma izdelava cvetja iz papirja oziroma iz skrep papirja. Če gledamo malo nazaj, vse to se začelo v Angliji v 18. stoletju. Dobre 100 leta je potovalo tukaj v Evropi in je prišlo tudi v naše kraje. Najprej seveda v mesta, potem pa počasi prek samostanov, pa tudi na podeželje. Podeželje seveda so to zelo cenili, so seveda uporabljali, če se le dalo. To vrstno cvetje pa je bilo predvsem uporabno za takratne čase, ko svežega cvetja ni bilo na voljo. In pravzaprav za tega, ker je zelo obstojno, ne uveni, hkrati pa, če lepo delaš z njim, če ga lepo oblikuješ, pravzaprav po barvah in po obliki, zelo podobno pravemu naravnemu cvetju. Tak razvoj izdelave cvetja iz papirja je doseglo nekako do druge svetovne vojne v Sloveniji. Zelo zanimivo je tudi to, da je takrat postala tudi taka prava domača obrt. Žal pa se je potem po drugi svetovni vojni pa prišlo cvetje iz plastike, se je plastično cvetje, takrat pa je potem se skupaj odšlo v pozabo. Jaz sem zelo vesela, pravzaprav smo vsi stroki zelo veseli, da zdaj v 21. stoletju spet prihaja potreba oziroma zavedanje o pomembnosti te veščine, tega znanja, te tehnike. Včasih je papirnato cvetje se pravzaprav uporabljalo v vseh večjih praznikih. Krasilo je cerkve od zunaj, od znotraj, kapelice, krasilo je bohkove kote. Tisti, ki se spomnite, mogoče še nosili vseh nevesti, ženini, tudi vojaški naborniki, ko so odšli v vojsko. Ne.
Danes poskušamo spet oživiti to znanje, veščino, predvsem pa neko veselje do izdelave cvetja iz papirja. Zato smo tudi etnologi oziroma strokovnjaki, se je to veščino tudi uvrstilo na seznam nesnovne dediščine Slovenije, s katero pa potem poskušamo tudi predstaviti to veščino tudi drugod po svetu. Članice skupine MASIM s svojim znanjem pravzaprav nadgrajuje oziroma prenaša znanje prejšnjih generacij, hkrati s svojimi veščinami, svojimi idejami dodajajo, obogatijo to znanje, te veščine, te tehnike. Mi smo pa lahko zelo veseli in hvaležni, da vse to prenašajo tudi v današnji čas, na današnje rodove, tako da hvala. Velika čast nam je, da je danes slavnostni gost naše skupine MASIM človek. Človek, o katerem skoraj vsi prisotni veliko vemo, kaj je, kdo je, ker o njem tudi veliko lahko beremo, tako na netu, kot v tiskanih medijih ali njegova dela. Je človek, ki je tudi sam veliko napisal, pa naj omenim samo njegovo zadnjo knjigo, to je Katarina iz domžalskega spomina, ki jo je tudi podaril skupini MASIM. Lahko jo dobite pri nas, se sposobite za prebrat in se je nas vse zelo dotaknila. Je sočuten, je iskren in razumevajoč. Je človek, ki ima veliko izkušenj, znanj in poznanj. In je človek s čutom in občutkom za soljudi in stvari. Je človek, ki mu je mar za našo in vašo kulturno dediščino. Je pa tudi človek, ki v našo skupino zaupa, na vse skozi budri in podpira. Vsi ga poznate. Dragi Matjaž Brojan, počaščene bomo, če stopiš in se včlaniš kot častni gost v našo skupino MASIM, od tega trenutka. Obenem pa vas prosim za kakšno besedo. Slavnostni govor je to namenjen vam z naše strani. Matjaž je bil tako dober, da se je odzval temu. Na koncu vas prosim, če boste otvoril našo razstavo in izvolite k nam. Moram povedati, da še nisem umrl, sem že take besede slišal. Spoštovani prijatelji, dragi jesenski cvet, draga skupina prijateljice MASIM-a. Čas starosti pravijo nekateri, je kot elastika. Mogoče jo je podaljševati, kot je mogoče prisiliti elastiko, da se razteza. Pri tem pa je treba imeti voljo in iz te elastike, iz tega časa nekaj napraviti. V današnjih časih, ki jih živimo in vsak od nas svoj obstoj v njih skuša preživeti kar najbolj kakovostno, se mladim ljudem dozdevajo življenjske prednostne naloge čisto drugačne, kot si jih zamišljamo mi, ki že nosimo v sebi status, kako se resno sliši, status seniorjev. Če tudi je mogoče v teh časih celo fizično karakteristike našega življenja podaljševati za znatna leta, celo desetletja, ko smo na videz mlajši, kot smo v resnici, pa je na duhovni poti doslej veljalo, da stežka zmoremo prevarati tiste zakonitosti, ki nam prinašajo tegobe, duševne ali telesne jeseni. Pa vendar je mogoče, v resnici je mogoče, tudi v tej smeri duhovnega obstanja v mladostni svežini storiti marsikaj. Najpomembnejše duhovne sredstvo za to, da v poznih letih ostajamo mladi v tem,
da se nenehno učimo nečesa novega, da se zanimamo za danes in za jutri, predvsem pa, da v sebi prav za ta jutri gojimo načrte, naloge, vizije in cilje. Pravijo, da je življenje vsakemu od nas vnaprej v življenju dodeljena nekako določena dolga doba, ki nam prinaša znanje, ki nam prinaša podatke, izkušnje, vse to pa se nalaga nekam v ozadje osebnosti vsakega od nas, medtem pa nas vse to, kar znamo, vemo, zmoremo, kar nosimo v sebi, kot izkušnje preteklosti, zaznamuje še kako po človeški plati. Pri tem, ko v pridobivanju vseh teh znanj, veden, izkušen sposobnosti rastemo in se bogatimo, pa pri tem mislimo, da smo zdaj in ta čas poklicani, da enake stvari na nek način urinimo tudi mladim, pa je nepotrebno tako prizadevanje, prerano in pretirano močno hotenje, da bi prekmalu mlade ljudi spametovali in naredili za modre. Napaka, ne gre tako. Ne bomo jih spoznati, osvojiti in spraviti vase. Vse to, o čemer govorim, morajo sami. Pravijo, da so redki ljudje v starosti resnično srečni. Menda vsi živimo daleč od naših siceršnjih pričakovanj, klepeč po pohvali, po potrepljanju tistih, od katerih pričakujemo, da smo si tako trepljanje zaslužili. Malo kdo ali skoraj nihče tega trepljanja ne dočaka, kot je redka tudi ljubezen, ki pa smo jo vsi zelo, zelo kot najtemnejša zima sonca potrebni. V glavnem tudi nje ne dočakamo ali vsaj ne dočakamo v pričakovani meri. Ko zberemo vse te premisleke in razmišljanja in ko spoznamo, da je vse še vendarle v naših rokah, kako si bomo oblikovali naš čas, je čas, da vsak od nas zbere vse moči in si izgradi, ukolikor ga še nima, svoj svet. Svetal širok, brezmejen, svoboden, soncem optimizma obsijan, svet lastnih radosti, ustvarjalnosti, lepih misli na svetlobo mladosti, kakršna mu je bila vsem in vsakemu na svoj način dana. Nihče nas ne bo oviral v tem svetu, nikomur ni podložen ta svet, nobena mrzla sapa jeze ga ne ujame, ker je v tem svetu vsak od nas, vsak čisto, vsak brezmejni gospodar. Vsi, ki ste ali smo zagledani v to lepo rožico in maksim jesenskega cveta je taka rožica, ko ta še zmore cveteti, smo našli v jesenskem cvetu to osrečujoče okolje časa, ko nam je darovana svoje vrstna sreča in možnost, vsakemu drugače in vsakemu po svoje. Jesenski cvet je tisto in tako svobodno okolje, kjer je vsakemu lepo, če hoče, kjer se vsak lahko potrjuje v specifični sreči lastnega izhoda iz siceršnjih starostnikovih zagad, ki bi nas vsakega zagotovo došle, če bi tega osrečujočega azila ne hoteli ali ne skušali najti. Za starost tudi pravijo, da je starost neozdravljiva bolezen, je pa tudi čudovito obdobje, ko nam vsaka življenjska izkušnja lahko prinese duhovni razvoj in blagoslov. Večji smo od svojih težav takrat pogojev in življenjskih zagad. S premagovanjem vsega tega zmoremo v jesenskem cvetu in v skupini Maksim dosegati tiste obale za mnoge nikoli dosegljive, kjer so še možne uresničitve naših upov nad in pričakovan. Z modrostjo, ki je prav tako dragocen dar seniorskega obdobja, z ustvarjalnimi naštetimi možnostmi izražanja in z veseljem do vsakega sončnega vzhoda, je vsak dan lahko lep, spodbuden, je lahko vesel, srčen in svetal. Prirediteljem razstave Zvezi društev za socialno gerontologijo Slovenije
medgeneracijskemu društvu Jesenski cvet, skupini Masim in vsem, ki smo pristaši svetlobe in sonca, v temoti razmer in časov, ki nas obdajajo, čestitam promociji prave vsebine življenja, vsem vam pa sporočam, vsak se lahko ogne starosti, dosežejo pa jo lahko le tisti, ki so jo vredni in jim je usojena. Hvala. Hvala. Matjaž, mogo se boste navaditi, da boste poldej pri naši skupinci, kje boste stav, se boste sam odločali. Bo pa kar te stopno. Predno otvorimo slavnostno, da bo Matjaž otvoril tole razstavo, bi vprašala, če bi do še povedal kakšno besedo. Če ne, prosim gospod, izvoli Sonja. Jaz bi izkoristila to priliko, da mi vedno samo delamo. Sami sebe ne hvalimo, druge pa tudi ne toka, ne? Tako da Marija, naša gonilna sila, izvir idej in vse, no. Najlepša ti hvala. Z veseljem. Ja. Še naprej. Načrte ste zvedle, torej jadra so razpeta. Razpeta, punce, hvala. En šopet. Saj note varjel, ne? Hvala lepa, je super. Je rekla enkrat ena svetličarka, nekaj sem da tam, pa sem imela, vse veste, vedno imamo v avto, okay? Eno rožo, sem pa rekla takole. Rože pa najbrž ne dobite velikrat, prav nikoli. O, so se oči zaiskrile. Lejte, zelo malo je treba, da smo veseli. Gospod Matjaž, prosim, da slavnostno otvorite našo razstavo. Vse pa vabim, o še to, predno odpremo vrata. Vstopnine sicer ni. Škatlice za prostovoljni pristop videli ne boste. Vaša naloga pa je, da predno greste domov, je tam ena škata in listi, napišete eno lepo misel o starosti. To je vaša vstopnica za današnji obisk razstave. Razmišljajte. Izvolite. Daj pa, evo, mi dva, ja pot. Vrenga ni nota. Pobabri mi naprej. Tako, in bomo tako naprej. Kar naprej. Zdaj, da je že potrkal, kar naprej. To je bilo potreba stvariti kar, no? Kakšen artikel, recimo, to je žalnik, kar nam ima tudi, ne? Ena sveča, ena viš gor je krasno, na vrata, je tako. In tega snažabci so meni zelo tudi všeč, tako da lahko res, no? Samo za čestim primer. Zdaj, kako ti združila res povne? Bumo potička to? Bo prišel, bo prišel. Ja.
Marija, Radković, drugač, poročena Radković, ja. Še bila pred ne vem kolikimi urami, ker zdaj imam vprašanje. Sonja Beno. Sonja Beno, na sredini S. Manjka pa? Ivica Grmek. Ivica Grmek pa manjka. In zdaj bomo se imenovali MM, AS in MM. Še Matjaž tam okoli, ne? Aha, aha, tako še Matjaž zraven. Ja, ja, imamo tako, ne? In vodej teh mejo toliko ljudi, da bo prerasel okvire koga, rečega, ne vemo. Aha, aha. Rusa čaka, ja, ne veš. Rusa čaka, ja, ni kaj. Ja, se puno vadi, ne? Ja. Garaža, potem greš na dnevno, potem greš na balkon, pa bomo gor. Kaj reče, pa si, pa si, pa si, pa si, pa si, rožic ne bo drgala, na vivence splitala, mirno slobodno. A veš, tole je, no, si da pet, si da, na koncu se bo vse dobro poča, čeprav nas čaka še že razdelno kar težko. Ja, mislim, da je na koncu vse v redu, če ni v redu, pa še ni konec. Ne, tako. 14 dni, dobrodošel še kadarkoli, ko bomo imeli delavnice in dejavnosti in takrat bomo pa še naredili. Rožico pa vzeti. To je narejena iz srca, prav? Hvala. Hvala. Ne, pa si brez tega. Ne, gre gor. Brez srca. Ja, ja, si. Nagrada, ker je že igral takrat in zdele. O, Mara je to. Mara. O, rožic ne bom. Jaz pa je šla gorba in tako. Kvar je zapele. Ja, jaz se bom trgala, ne? Kvar? Rožic ne bom. Ja, dej. Dej vam. Ustiš va čez. Bom. Začem.
na ružic nebo trgala, da bi vence splitala. Mirno, svobodno ljubom po planinah naj svetu. Kje se s tim vzivaš? Kje se s tim vzivaš? Kaj se s tim vzivaš? Ne, ja bom pa šmariš, nisem java dala v paču okolja. Ja, drago, ne. Da se tako javiš pri pevkah. Jo trgala, tako imam tega. Ružica bi umirala, glavico povisila, sonca ne bi učakala, glavico povisila, sonca ne bi učakala. Tudi jaz sem rožica, oči vrte sajena, skrivam se zdaj tu, zdaj tam. Samo eno svečo kupaš, narediš pušet zraven, a ni nekaj krasnega. Ja, to pa ne znam, za ukras, za krasiti, pa to tudi, jel? Ja, tudi. Navadni taler. Tako. Lepo, jel? A ni lepo? Ja, pa kako, razveseluje te roža vedno. No, točno tako. Vse vidim benče, korune, vedno, undam lepo. Lepo so, joj, na to je del. Ja, tiste tudi lepja, vse kaj vidim, vidim, no piskar je. Ne, to je tako. Je bil dela in ljubu goč, pa smo ga rodati. Dole, to je to, te šopke sem že dobila. Zdaj, aj Lidija tla, na, tudi tla, lej tola tudi. Lej, starega mašnja kukaj se mi ne. Ta lepko kolne roža na prsteci, ne? A ni dobro? Da, domiselno, domiselno. Potem je nagel na koncu zaključi to vrsto, potem sem dobila kmačke neži. Daj mirno. Izkrepa tako. Kje pa je utvaja to? Izkrep papirja. Krep, pa koliko originalja. Tarta je pa ta prava. To, tarta je pa ta prava. Obrezanja, obrezanja. Tako je kožametna črnina. Ja, tako je. Ti, kva pa prtovi, kva prtovi. Prtovi imamo pa samo, dve rakunce to. Tole je štumfo. Tale je tudi štumfo. Daj mirno. A seveda. Pošteten. Ne, recimo, to je rob naredil. Ja, to je žica. Ha? Žica. Žica, pa to je lepo naredil. Tole je pa rešilje. Pa tole je zaklekljeno in tam je kvačkano. Viš, kva ne všeč nekaj. Jaz se tukaj rada čičam. To je vse s papirja. To? Vse.
razne te gumbice, to je vse papirnato, to je pa iz, fimo mase, pa iz dasne mase. Masim. Masim. Ma, ma. Marina, Anica, Sonja, Ivica, Nata, pa Marija. To je dečke. Zdaj pa, ja, pa še spredaj. Zdaj pa še spredaj en mba je pride, še Matjaž Brojan. Tole delamo tudi. Aj bil tla. Ja. Je dolenka,